Kako proti toku v nadaljevanju skupino Boem, Simon je z mano, zdravo. Živjo, živjo. Ste še vedno blizu poslušalcev? Ste veliko na odrih? Ne, ker se ukvarjamo z izdajo plošče, smo se zavestno malo maknili, že kar nekaj časa nas ni na odrih, ampak napovedujemo en tak comeback. Namreč 22. marca izdajamo svoj četrti studijski album po 8 letih. Kar je kar dolga doba, tudi verjamem, da bomo marsikoga s tem razveselili, verjetno najbolj sebe, ampak se to je v končni fazi tudi naš namen. Najprej moramo sebe zadovoljiti, potem pa še vse ostale. Torej 22. marec, Proti toku, nov album skupine Boem. In Proti toku je tudi naslov nove skladbe. Ja, res je. Naslovna skladba Proti toku, ki opisuje Boeme, kakršni pač smo. Mi gremo vedno z glavo skozi zid, se ne oziramo na trende, ne oziramo se na smernice in tako simbolično lahko rečemo, da gremo proti toku. Veliko energije je potrebno, če želiš plavati proti toku. Ja, absolutno. Sploh pa, če se greš tak posel, ko se ga gremo mi, ker se to počnemo izključno ljubiteljsko, ob vseh službah, družinah, vzdržovati tak precej profesionalen nivo, ni enostavno in je res treba veliko energije. Ne samo nas sami, ne pa tudi naših družin. Evo, tako da mogoče je treba izpostaviti to, pa se zahvaliti vsem našim družinam, ki nas podpirajo in nam omogočajo, da del svojega prostega časa namenimo tudi zadevam, ki sprav glasbi takrat, kater naši družin ne more biti tako zraven. Verjetno je zato lažje se prepustiti toku in plavati z njim. Ja, seveda. S podporo, absolutno. S podporo družin, pa s podporo oboževalcev oziroma vseh tistih, ki nas podpirajo s tem, da prihajajo na naše koncerte, kupujejo našo glasbo, kakorkoli. Seveda je potem dosti lažje plavati proti toku, ja. Video podobo ste dodali tudi pesme. Ja, že neka ustaljena praksa nekih lirik video oziroma besedilnih video. Skušamo tudi le držati nek nivo, no? Tako da upam, da je poslušalcem všeč, pa tudi tebi. Sem pogledal in je. No, super, hvala. Kot si dejal, marca prihaja četrti vaš album. Simon bova pa sedaj naslovno skladbo spustila tudi v eter, zato gremo s ali proti toku. Jaz predlagam, da gremo s tokom, po poslušanju skladbe Proti toku, ki jo boste lahko uživo premierno slišali tudi 24. marca na premiernem promocijskem koncertu novega albuma skupine Boem Proti toku v Postojni. Uživajte z nami, plavajte proti toku. Zdravo, jaz sem Davy iz skupine Boem, vi pa poslušate oddajo Radio Aktivno. Danes sem odšel, nisem te objel, to res ni lepo, a mi ni hudo. Kam me pot odpelje, kje so moje želje, vem le, da grem sam. Sva skupaj šla, posod se ljubila, posod zaupala, posod sovražila. Le tistega, kar bi pa morala, pa nisva zdala nikdar prej. Zakup ljubezni, tebe vidim in te spet ne vidim, morda nikoli več. Proti otoku plujem, proti toku, od tebi premlevam, dneve prešlevam. Moja sled se tukaj bo izgubila, srečna, ker te nima.